Spoštovani dobri ljudje, ste v oddaji o drugem vatikanskem koncilu in novih binkošti, ki jo imamo s profesorjem Pojavnikom, upokojenim profesorom teološke fakultete, dr. Ivanom Pojavnikom. Gospod profesor, lepo pozdravljeni. Da, tudi vi vsi pozdravljeni, gledalci in poslušalci, in Božji blagoslov. Včasih pozdravljamo kar tako posvetno, nič več hvaljen Jezus. Tako bi bilo lepo, če bi uvedli zopet ta pozdrav, hvaljen Jezus. Ko resnično se imamo Jezusu kaj za zahvaliti, ali ne? Se imamo vse za zahvaliti, ker je on avtor milosti. Zato hvaljen Jezus vekomaj. Amen. Gospod profesor, imela sva že tri zanimive oddaje o drugem vatikanskem koncilu in tako vi poučujete vse naše gledalce, tiste, ki se za to zavzamejo, o koncilih, o globjem ozadju koncilov, o tega, kar je pripeljalo do drugega vatikanskega koncila, do tega, kar ga je oviralo. In danes nadaljujemo z papežem, ki je zelo pomemben za drugi vatikanski koncil. To je papež Leon XIII, ki je umrl tam 1903. Leta. Zakaj je papež Leon XIII tako pomemben za drugi vatikanski koncil, oziroma za obdobje med obema konciloma? Torej, tukaj se srečujemo z velikim papežem Leonom XIII, ki je vodil cerkev od leta 1878 do 1903. Torej, ko je naraščal prepad med cerkvijo in moderno civilizacijo, torej in se je poglabljala ta razveza med vero in razumom, med vero in evangelijem. In on je v tem času v svojih okrožnicah, torej je veliko število okrožnic, napisal je 51 okrožnic, ki pa seveda niso tako dolge, kakor so bile okrožnice Janeza Pavla II., ampak so pomembne okrožnice, ker je reševal torej glavna vprašanja te danjega časa, ki bistveno se niso spremenila do drugega vatikanskega koncila. Torej zato te okrožnice so bile odločilna usmeritev torej za naslednje papeže in za sam drugi vatikanski koncil. Zato je on visoka gora, torej ta Leon XIII, torej na tej Jakobovem stopnišču, visoka gora, ki odpira univerzalno obzorje, bodi si na zgodovino cerkve, ki je bila pred njim, bodi si v prihodnost, torej do Kristusove vrnitve v slavi. Ker je on čutil, da se poglablja ta prepad, torej in potem odpad krščanskih narodov, torej kaj storiti v tem položaju. In na to je odgovarjal potem v teh svojih pomembnih okrožnica, ki, kot sem jih povedal, jih je bilo 51. Rekli ste, da je on odprl to univerzalnost cerkve za na nek način za vse čase. Dejansko, ali zato, ker je Bog večen, duša je večna, greh oziroma odpad od Boga je tudi na nek način na področju večnosti v tem odnosu. Se pravi, da je pravzaprav to stalno večno vprašanje in odgovori, ki veljajo za vse čase na nek način, samo z nekim prilagajanjem k aktualnim razmeram, ki se dogodijo v svetu. Se pravi, To so pravzaprav večna vprašanja, tudi in večne rešitve za svet. Ali ni nekaj podobnega?
da tukaj imate prav to, kar ste sedaj povedal, torej tem je velika zasluga tudi tega velikega papeža Leona 13., da je obnovil patristični, biblično-patristični pogled na cerkev. Torej, da je cerkev Sionska gora. Torej, in cerkev je neločljivo povezana s Kristusom, ki pa je torej, gora nove in večne zaveze. Torej, tukaj imamo, on je obnovil ta biblični pogled, veliko videnje preroka Izaija v drugem poglavju, da gora hiše gospodove bo stala nad vrhovi gora in k njej bodo vreli vsi narodi in bodo rekli, pojdimo, pospenjajmo se na sveto goro gospoda, kajti iz Jeruzalema bo išla gospodova beseda in postava, iz gore Sijo. Torej, Kristus je torej, ta gora nove in večne zaveze, zato ker v njem se je Božji sin ponižal do ravni človeka in človek je bil dvignjen z učlovečenjem Božjega sina, na raven Božjega sina in tako je Kristus, torej ta gora nove in večne zaveze, torej ker v njem je premoščena razdalja med neskončnim Bogom in končnim človekom, med večnostjo in časom. Zato je torej s Kristusom večnost stopila v čas, torej v zgodovino odrešenja. Torej in cerkev je Sionska gora, ki se dviga torej nad vrhove gora, to se pravi nad človeštvo, ki je padlo v Adamu, ki je v služnosti greha, torej hudobnega duha, kot uči drugi Vatikanski koncil, torej zato je ta vizija, ta obnovitev biblično-patrističnega pogleda na Kristusa kot goro in cerkev kot goro v Kristusu, to se pravi nadnaravno in naravno goro, torej prispevala, odprla obzorje prvega poglavja dogmatične konstitucije o cerkvi. Torej to prve poglavje, ki govori o cerkvi kot o novem Jeruzalemu, kot o svetem mestu in kot zakramentu, torej za edinost vsega človeškega rodu v Kristusu, ker cerkev povezuje torej vse človeštvo s Kristusom. Torej zato ta vizija, torej ki je izginila v morju megle, torej po brodolomu teologije v nominalizmu v 15. stoletju in ni bila nikoli več obnovljena, je prvič ta papež Leon 13. obnovil to biblično vizijo preroka Izaija in sploh svetega pisma o Kristusu kot prvi Sionski gori in potem o cerkvi kot Sionski gori, nadnaravni gori, ki se dviga na vse človeštvo. In tukaj imamo potem odprto to vizijo, da je cerkev torej v zemlji človeštva ali v antropološki obli, torej to ima drugi Vatikanski koncil, ampak že tudi on ima ta izraz orbis terrarum, kar so imeli zahodne cerkvene očetje, to se pravi obli človeštva, svetovni obli človeštva, torej da cerkev je zgornja poluta, nadnaravna in nadnaravna poluta človeštva, da je začetek torej Kristusovega kraljestva na zemlji. Dobesedno je rečeno v drugem Vatikanskem koncilu, v prvem poglavju te dogmatične konstitucije, da cerkev je začetek torej Kristusovega kraljestva v zemlji. Torej ima ta izraz kakor svetopismo in cerkveni očetje, ki govorijo o zemlji ljudi, kar je potem Pavel VI imenoval antropološka obla. Torej in to, da je cerkev torej dvignjena v nadnaravni red, da je človeštvo, ki je odrešeno v cerkvi, tukaj potem izstopa bistvena razlika torej med Jeruzalemom in Babilon, med cerkvijo torej in človeštvom, ki še ni torej vstopilo v cerkev,
ki še živi v sužnosti, torej padlega človeštva, to se pravi, ki je v spodnji poluti antropološke oble. Ta spodnja poluta antropološke oble je pod ravnijo, torej vidnega vesolja in vidne zemlje, torej je skrivnost, kakor je tudi cerkev skrivnost, ker cerkev, to, kar mi vidimo, zunanja cerkev, vidna cerkev, zunanji ljudje, to je nekaj malega in neznatnega, primiri s to nad tem podnožjem, torej vidne cerkve, se dviga ta notranja cerkev, nadnaravna, to se pravi Božja in človeška cerkev, to je velikanska skrivnost in tukaj on je imel ljud svetega duha, da je po tolikih stoletjih obnovil, to je bilo to, ko se je bilo to izgubilo, torej v novem veku, da je obnovil to globalno vizijo, torej skrivnosti Kristusa in cerkve. In tukaj je odprl pot drugemu vatikanskemu koncilu, ki je bil smirjen ravno ko obravnavi skrivnosti cerkve, ki se je zatemnjevala skozi cel torej novi vek. Ne? Torej in tudi tem je, vidim, veliko zaslugo papeža Leona 13. Govorimo o papežu Leonu 13. papežu med obema konciloma, ki je bil zelo pomemben in ste povedal, da je začel z biblično zopet prispodobo cerkve, nekako bibličnim pogledom in pogledom cerkvenih očetov na cerkev. Na nek način se je vrnil na temelje, se pravi k fundamentom skrivnosti cerkve, ki je zapisana v Svetem pismu in potem v prvih razlagah cerkvenih očetov. In obenem ste tudi vi uporabil, kakor papež, to simbolno govorico, torej druga pa zgorna polobla, antropološka obla, torej antropologija, nauk o človeku, antropos človek, pravi zgorna polovica človeštva, ki je pozdignjena, in pa kot visoka gora, zopet ena simbolika, kajti v teh skrivnostih ne moremo drugače govoriti na nek način, kakor v simbolih. Pravi, tu so nastavki potem tudi drugega vatikanskega koncila, ki je se tudi vrnil k svetemu pismu, veva, in pa tudi k cerkvenim očetom. Ali so te stvari, se pravi ta odnos, ta utemeljitev na Svetem pismu, vrnitev s cerkvenim očetom, ali je to vidno tudi v njegovih okrožnicah, katerih je bilo celo 51? Ali se dajo okrožnice kakorkoli klasificirati, ali pa je tudi torej, to vprašanje, ta utemeljitev na Svetem pismu, in na cerkvenih očetih v teh okrožnicah razpoznavna? Torej, v teh okrožnicah torej, je razpoznavna ta biblična, to biblično patristično ozadje. Torej, in tukaj bi rekel, najpomembnejša okrožnica Leona 13. je Sveto leto, torej, katerem je on sprejel to pobožnost, ki se je širila torej, v zadnjih stoletjih pred njim iz paremonijala, to se pravi posvetitev Jezusovemu Božjemu srcu. Torej, ta pobožnost, ta posvetitev se je širila in potem je že precej narasla v času papeža Pija 9. Ampak on je to sprejel torej, in dal potem uradno posvetitev cerkve in človeštva Jezusovemu presvetemu srcu. Gospod profesor, prosite, tu bi bilo, samo bi vas tu vprašal, zaradi gledalcev, tudi zaradi mene tudi zanima, kdaj se je nekje začela ta pobožnost Jezusovemu srcu in posvetitev z Marjeto Marijo Alacoque, ne? V tem privatnem razodetju in pa v katerem času je to bilo. In potem pravite, da je ta papež, to posvetitev, katero mi sedaj tukaj torej izvajamo,
se posvečujemo, ne poznamo pa pravih ozadja te posvetitve. Torej, ozadje te posvetitve so prikazovanja torej Jezusa, tej redovnice in sveti Marijeti Marija Lako, ki je živela v letih 1647 do 1690. Torej, potem se iz tega samostana, torej v Paremonialu v Franciji, torej, ker Jezus je prosil za to posvetitev svojemu srcu in zadoščevanje za grehe, torej kristjanom, in da ta pobožnost do njegovega srca je posebno pomembna za ta zadnja stoletja. Torej, zdaj vidimo ta zadnja stoletja, torej, da je da se ohlajala ljubezen do Kristusa, in ker torej, cerkev, kot ima sveti Avguštin, in potem je tudi drugi vatikanski koncil to uči, da cerkev izvira iz Jezusovega prebodenega srca na križu, da izvira iz Kristusovega srca, torej iz vstalega Kristusa, torej iz njegovega srca križanega in vstalega. Torej, zato je ta perspektiva bila zelo pomembna za novi vek, za katerega je bil ravno značilen beg iz Kristusovega srca. Epohalni beg iz Kristusovega srca, s katerim je naraščala sekularizacija krščanstva in potem torej upadanje krščanstva, in končno je to prešlo v veliki odpad že v drugi polovici 19. in 20. stoletja. Zato tukaj torej ta pobožnost posvetitve Jezusovemu presvetemu srcu je bila usmirjena proti temu epohalnemu begu iz Jezusovega srca, iz katerega se rojeva v svetem duhu cerkev, torej in s katero s tem begom, s tem epohalnim begom je rastel novi vek. So se ljudje selili iz Jeruzalema v Babilon, se pravi iz nadnaravnega in naravnega reda, so se selili v podzemeljsko suženstvo, so se selili torej v suženstvo greha in hudobca, so se selili nazaj v staro suženstvo, torej brez Božjega življenja, ker ni Božjega življenja. Torej, s tem je rasla ta velika oblika tako imenovanega kolektivnega antikrista, torej, ki je bila ravno nasprotna torej, tej pobožnosti do Jezusovega srca. Torej, in tukaj Leon 13. ima veliko zaslugo, torej, da je izvršil to posvetitev torej, cerkve in človeštva Jezusovemu presvetemu srcu, kar je bilo za okrepitev cerkve, ker cerkve sem prijela večje milosti, in pa za rešitev človeštva. Zato ta okrožnica sveto leto 1899, na katerem je tudi priložen napis posvetitev, ki jo je on sestavil, ta okrožnica je najbolj pomembna od vseh ostalih okrožnic. In ta okrožnica je tudi torej v drugem vatikanskem koncilu v tem oziru, da je drugi vatikanski koncil poudaril to perspektivo, da cerkev se rojeva izvira iz Kristusovega prebodenega srca. On je napisal 51 okrožnic. Omenil ste okrožnico sveto leto, ki je najpomembnejša in ki tudi vključuje posvetitev Jezusovemu srcu kot nekakšno vrnitev k izvirom cerkve, k ljubezni Kristusovi in vrnitev k ljubezni do Kristusa. Ali so potem še kakšne druge okrožnice prav tako ali pa delno pomembne in s katerimi vprašanji se je Leon 13. v okrožnicah še ukvarjal? Torej, druga najbolj pomembna okrožnica je o svetem duhu, ki jo je izdal leta 1897, s katero je pospeševal češčenje svetega duha, ki je upadalo torej v zadnjih stoletjih, zaradi tega
ker teologija je preveč poudarjala cerkev kot človeško družbo, kot vidno družbo. Torej, Luther, protestanti so začeli tajiti cerkev kot vidno družbo. Torej, tudi so zavrgli torej Božjo avtoriteto cerkve. Torej, zato je teologija po Tridentinskem koncilu, sploh je nastal traktat o cerkvi takrat, ki ga prej ni bilo, po Tridentinskem koncilu, poudarjala to, da je cerkev vidna družba, da je prava vidna družba, da ima vsa sredstva za svoj obstoj in da ima vse svoje cilje, torej in podobno. Ne. Zaradi tega pa je potem cerkev, torej teologija, šolska teologija, zanemarjala drugi vidik, torej da je cerkev nadaljevanje binkošnjega čudeža in da je prav tako pomembna karizmatična razsežnost cerkve, ki izvira od Svetega Duha. In da to sta dve razsežnosti, ki je, kakor je rekel Pavel VI, ki obe razsežnosti, torej bodi si hierarhična, bodi si vidna razsežnost, bodi si karizmatična razsežnost, torej binkošna razsežnost cerkve, spada tak naravi cerkve. Torej zato cerkev v novem veku se ni uspešno mogla braniti zoper ta proces sekularizacije, zaradi tega, ker je upadala ta pobožnost oziroma češčenje Svetega Duha, da je bila premalo upoštevana torej ta pneumatična ali pneumatološka razsežnost cerkve, ker Sveti Duh je tisti, ki udejanja v cerkvi, torej Kristusovo skrivnost, skrivnost rojenega Kristusa, torej skrivnost Božiča in potem velikonočno skrivnost, skrivnost Kristusa križanega in stalega, torej v nebesa povišenega, to Sveti Duh udejanja v cerkvi. Torej, zato je on v te okrožnice o Svetem Duhu, torej, navedel Svetega Augustina, da je Sveti Duh, torej, duša cerkve, ker to so dobro vedeli cerkveni očetje. To je pa bilo zanemarjeno oziroma pozabljeno nekoliko, torej, v teologiji in zato cerkev ni imela moči zoper to sekularizacijo, proti kateri bi se morala boriti v moči Svetega Duha in jo zaustaviti. In to je prešlo potem na drugi vatikanski koncil. Na tej črti je nadaljeval ta preroški papež Janez 23., ki je videl, da mora biti koncil, torej delo Svetega Duha, torej in predvsem, v nekem smislu samo delo Svetega Duha in da cerkev mora odgovoriti samo na to delo Svetega Duha, da bo cerkev dobila moč in da se bo uresničil ta čudež binkošti. Ker cerkev je vstopila v poganski svet kot čudež binkošti, ki se je nadaljeval. Torej ta spopad z rimskim imperijem, to je bilo nadaljevanje binkošnega čudeža. Drugače, kako bi cerkev premagala ta velikanski, torej politeistični imperij? To bi je bilo nemogoče, ampak to je bilo nadaljevanje binkošnega čudeža. To je opešalo v novem veku. Torej, zato je to bilo preroško dejanje, torej papeža Leona 13., ta okrožnica o Svetem Duhu, katero je potem upošteval bodi si Janez 23., bodi si torej drugi vatikanski koncil v prvi popravi. Ob tem vašem razlaganju se mi poraja vprašanja ravno o tem, da je tudi danes isti problem na nek način. Tudi danes je Sveti Duh še vedno pozabljen, delno vsaj. Nimamo spoznanja o koncilih, o cerkvi. Pred kratkim je celo nek visok cerkveni dostojanstvenik izrekel, da so problemi, ki težijo današnjo cerkev, ukoreninjeni v drugem vatikanskem koncilu, češ da je drugi vatikanski koncil pripeljal
probleme v cerkvi, da so nekatere stvari bile napačne. Vi pa ravno razlagate in kažete, kako se je Božja previdnost vodila cerkev do drugega Vatikanskega koncila, kako so bili nastavki že prej v zgodovini, oziroma tudi nekje izhajal iz Biblije in pa iz cerkvenih očetov in pa potem še posebej pa iz papeža Pija 13., oziroma papeža Leona 13., ki je bil zelo pomemben papež in je vse te nastavke za drugi Vatikanski koncil nastavil, in da ne moremo drugače gledati na cerkev in na Vatikanski koncil, kakor iz pomoči in prisotnosti Svetega Duha. Torej, zdaj smo omenila že dve pomembni, oziroma najpomembnejši okrožnici. Ali bi v teh 51 bilo potrebno še omeniti katero drugo? Da, seveda. Tukaj moramo omeniti tretjo najbolj pomembno okrožnico, in sicer čudoviti zakrament, katerem govori o sveti Evharistiji, torej o tej veliki skrivnosti, tem velikem čudežu, ki je sploh, kakor je rekel sveti Tomaš Akvinski, največji Kristusov čudež. Torej, Jezus, Evharistija, sveta maš Evharistija. Torej, ta vira v Kristusa v Evharistiji, torej, in potem tudi češčenje Kristusa v Evharistiji, je upadalo od sredine 19. stoletja. Torej, bodi si zaradi janzenizma, ker janzenizem, torej, je v zadnjih stoletjih silno omejeval pristop vernikov k Evharistiji, torej tudi k sveti spovedi. In zaradi tega je potem precejšnja zima, ko se ohlajala ljubezen do Jezusa v Evharistiji. Kajti pri vsaki Evharistiji, pri vsakem svetom Kajilu prejmemo tudi Svetega Duha. Torej, zato je to povezano, Evharistija, Sveti Duh, torej Sveta Trojica. Torej, in tukaj je on dal pobudo, torej, k večjemu češčenju svete Evharistije in tudi k vsakodnevnemu obhajilu, če je človek v Božji milosti. Vendar zanimivo je, da je že Tridentinski koncil priporočil vsakodnevno obhajilo vernikom, če so v stanju Božje milosti. Ampak to, poglejte, se je zaradi janzenizma, potem, ki se je začel v 17. stoletju, napredoval v 18. stoletju in 19. stoletju, to se je popolnoma zatemnilo. Tako da razne stvari, ki jih določijo koncili, torej se lahko v času po koncilu popolnoma zatemnijo oziroma zameglijo. Torej, in to je potem videl tudi papež Leon 13., torej vpliv janzenizma, in potem sploh sekularizacije krščanstva, upadanje vire v Evharistijo, torej in slabitev, torej krščanskih narodov. In to smer je potem nadaljeval sveti Pij X. in za njim potem tudi Janez 23., torej, ki je videl vrhunec, torej sploh tega adžornamenta po današnje na cerkve v evharističnem po današnjenju. Potem tudi drugi Vatikanski koncil ima, da sveta Evharistija je izvir in vrhunec življenja cerkve. Torej, zato moramo ta koncil, torej tisti cerkveni dostojanstvenik, se moti, kolikor ne upošteva, da imamo ravno črto, torej svetega izročila, ki drugi Vatikanski koncil povezuje s temi velikimi papeži, ki so ga pripravljeni, in potem scholastiko in patristiko. To seveda te velike črte, univerzalne črte, ne pozna, kakor jo ne poznajo mnogi v cerkvi, tudi ne teologi, zato ker, kakor je rekel ta papež Leo 13., je morje megle zameglilo, torej pobočja Sionske gore. Torej, tudi v njegovem času je večina v katoliški cerkvi tavala v tem morju megle,
po pobočju Sionske gore in ni videla jasno tega položaja, medtem ko on je bil nad tem morjem megle, torej na vrhu te Sionske gore, v tem glavni prestolnici ali prestolnici, duhovni prestolnici cerkve, torej v tem nebeškem Jeruzalemu, ki ga jaz v svoji knjigi imenujem Poladni Jeruzalem, on je pa jasno videl položaj. Ampak to morje megle se po drugem Vatikanskem koncilu ni razmaknilo oziroma razblinilo, ampak je ostalo in zato tisti, ki razlagajo ta drugi Vatikanski koncil, brez upoštevanja te velike priprave, torej te univerzalne priprave, teh velikih gora, torej teh predkoncilskih papežov, od Leona 13. do Janeza 23. Pavla 6., ne izidejo in ne bodo nikoli išli iz morja megle. Govoriva o papežu Leonom 13., ki je bil nedvomno po vaših razlagah duhovni papež in je te zaenkrat sva omenila tri glavne okrožnice, ki pa izhajajo iz samega temelja in pa temeljo cerkve, ki je od posvetitve do Evharistije, do Svetega Duha, verjetno še manjka Marija, pa Božja beseda in tu se cerkev potem skozi 2000 let vedno upira na te svoje temelje in jih poskuša ohraniti in živeti v milosti Svetega Duha. Poleg tega, da je papež, bi rekel, pokazal na osnovne temelje, zopet vrača nazaj cerkev in prvotno obliko, ki je na nek način svet, ki je odpadel, in cerkev tudi, ki je delno v cerkvi ljudje, ki so odpadli, so skazili. Je pa on tudi, če malo gremo mimo, malo ven iz okrožnic, je on tudi zapovedal, oziroma zapovedal, naročil, naj se ob koncu vsake svete maše moli molitev za svetemu nadangelu Mihajelu, torej njegovi prošniški pomoči kot Božjemu angelu za zmago nad zlom, ki je on dejansko v teh svojih okrožnicah videl kot bitko med dobrim in zlim in je zapovedal to molitev nekateri, ali pa tudi, lahko rečemo, mogoče mnogi, to molitev še danes molijo, žal pa ne več po sveti maši. On je videl to kot dejansko obstoj cerkve kot duhovni boj. Sem ugotovil prav to njegovo držo. Torej, to je duhovni boj med Jeruzalemom in Babilonom, torej ta boj med tema dvema mestoma ali državama, torej, ki ga sedaj lahko predstavimo v globalni perspektivi drugega Vatikanskega koncila, ampak on je to že videl, torej, da poteka boj med Babilonom, med Jeruzalemom, ki je Božje mesto, ki je torej nadnaravna in naravna poluta človeštva in Babilonom, ki je torej spodnja poluta človeštva, ki je torej naravna in protinaravna poluta. Torej zgornja poluta, torej cerkev Božje mesto, je usmerjena se osredinja v neskončnega in večnega Boga, spodnja poluta pa, ki je v sužnosti greha, pa je usmerjena v nasprotno smer, to je proti poluniča. Torej, zato na spodnji poluti v človeštvu, ki je padel Adamu, vlada ničevost čez ničevost. Torej, tukaj imamo knjigo Svetega pisma Pridigarja, zlasti prva tri poglavja, ki razlagajo, kaj to pomeni ničevost čez ničevost. Torej, tudi jaz tega nisem dobro razumel, dokler nisem študiral Svetega Gregorja iz Nise, ki ima 8 čudovitih pridig o pridigarju, kjer razlaga, kaj to pomeni, torej ničevost čez ničevost, torej ki vlada v človeštvu padlem v Adamu. Torej in potem Kristus, torej cerkev je polarizirana
v Kristusa, ki je polarna zvezda cerkve, in cerkev ima za nalogo, da vse človeštvo osredini v Kristusa, in to je proces rekapitulacije. In to cerkev vedno dela. Torej, ta proces rekapitulacije ali globalizacije vsega človeštva v Kristusa, to je vedno cerkev delala, medtem ko nasprotno mesto Babilon, ta spodnja poluta pa je osredinjena v svojo polarno zvezdo, ki jo Jezus imenoval poglavar tega sveta. Torej, poglavar tega sveta, ki ga je apostol Pavel imenoval Bog tega sveta. Torej, Bog tega sveta vlada, torej, hoče osrediniti vse človeštvo, torej, vase, in tako vedno poteka v vseh časih, torej, boj med tema dvema polutama, ki sta diametralno nasprotni poluti, torej, boj med cerkvijo, med Božjim mestom in torej Babilonom, ki je mesto zmešnjave ali hudičevo mesto. Torej, njena zaslug tega velikega pontifikata, torej, je tudi ta, medtem ko so bili, tudi, ko je bila šolska teologija v morju megle, je on pa natančno v svojem času očrtal, torej, in zarisoval ta boj med Jeruzalemom in Babilonom. Ker mnogi tega niso videli in tudi še danes ne vidijo. On je pa to jasno povedal. Torej, to stopa tudi njegova vizija, torej, ki ste jo omenjal, torej, ta molitev nad angelu Mihajlu, to je bilo 13. oktobra leta 1884, je on maševal v svoji privatni kapeli in potem se je med sveto mašo zamislil in so videli, tisti, ki so bili na vzoči, da je prenehal z maševanjem in potem čez nekaj časa je nadaljeval z maševanjem. Potem po sveti maši je takoj šel v svojo torej, pisarno in je napisal dve molitvi, torej molitev k svetemu nad angelu Mihajlu torej, in potem molitev za Rusijo. Torej, ti dve molitvi sta še v starih molitvenikih. In on je zapovedal, naj se ti dve molitvi molita po vsaki sveti maši. In to se je delalo tudi pri vseh svetih mašah, prav do drugega Vatikanskega koncila. Potem se je pa izvedelo kasneje, zakaj je on napisal ti dve molitvi. In sicer med sveto mašo je imel on videnje, namreč je videl, kako se je pekel odprl, dobesedno odprl, kako se je iz pekla valil strašen dim in se je razširil po vsej zemlji, po vsem človeštvu in potem je videl revolucije in vojne, ki so nastali iz tega, ker je videl, da so ogromno število torej hudobnih duhov šlo na zemljo, torej povzročalo te nemire, vojne, revolucije in vse ves kaos, ki je iz tega nastal in deloma smo temu bili priče v 20. stoletju in sedaj v tem stoletju. Torej ta dim in potem je videl tudi vlogo Rusije pri širjenju svetovnega ateizma. Torej videl je vlogo svetega Mihajla, ki je poglavar nebeških čet, ker tukaj glavni boj poteka med torej, angeli luči in angeli teme. Torej, videl je vlogo svetega Mihajla nad angela, torej v tem duhovnem boju, ki poteka nad našimi glavami, torej, kjer je med dobrimi angeli in hudobnimi angeli, ki imajo veliko vlogo v tem boju, torej, in je naročil, naj se moli ta molitev, ne? Torej, in molitev za Rusijo. Torej, in potem, to je bilo 13. oktobra 1884, točno 33 let pred 13. oktobrom v Fatimi, torej kjer se Marija prikazala in se je zvršil ta čude s soncem kot potrditev torej teh prikazovanj v Fatimi in potem meseca oktobra se začela tudi oktobrska revolucija v Rusiji, torej, kjer je ateizem prišel na oblast, bolševizem, torej sistematični ateizem je prišel na oblast v Rusiji
In ateizem se je tako rekoč utelesil v Rusi, kjer se je potem, torej z velikansko propagando, širil po vsem svetu. Ne? Ampak zanimivo, da je on to že videl, mu je bilo dano, Bog mu je dal videti vlogo Rusije pri širjenju svetovnega ateizma. To, kar ste vi zdaj povedal, gospod Pojavnik, jaz slišim prvič in verjetno tudi vsi lahko rečem, ki bodo to slišali in videli to vašo razlago. Namreč nihče še ni o tem govoril, da so bile pravzaprav dve molitve, kot ste vi rekel, nad Angel Mihael in pa molitev za Rusijo, še pred Fatimo. In da je on to že vnaprej na nek način videl dejansko, to prvo ateistično državo, kajti pred tem ni bilo nobene države, ki bi se deklarirala kot ateistična. In Rusija je bila, spravi Sovjetska zveza, je bila na to zelo ponosna in so tudi ustanovili, ne vem, kaj je že tisto bilo, prvi ateist, ne klub, ampak ne vem, nekaj še več, neko ateistično svetovno zvezo, ki je ravno od tam izhajala. Pravi, da je on imel neko nadnaravno videnje za to prihodnost, to je pa res nekaj čudežnega in vidite, kako je to bogato za nas vse, da dobimo takšne informacije in vidimo neko božjo kontinuiteto v cerkvi, pa tudi delovanje v papežih s takšnim preroškimi dejanji, kot je namreč ta molitev bila za Rusijo, ki pa pravite vi, da se je molila ta druga molitev tudi še do drugega Vatikanskega koncila v cerkvah. Ta druga molitev za Rusijo. Da, ki pa še takrat ni bila Sovjetska zveza, ampak je bila Rusija. Ne? Rusija. Torej, jaz sem se hotel o tem prepričati in potem sem v Ljubljani iskal in sem našel neke molitvene, ki je bil tiskan okolj leta 1900 ali kakšno leto čez. Torej, in sem našel obe molitvi, molitev nad Angelu Mihajlu, torej in molitev za Rusijo. In res se je ta molitev molila, torej po vsaki sveti maši sta se molili ti dve molitvi, torej do drugega Vatikanskega koncila. Torej ti dve molitvi nista bili nikoli uradno ukinjeni. Torej pazite, nikoli nista bili uradno ukinjeni, ampak s liturgičnimi spremembami, torej ki so nastale po drugem Vatikanskem koncilu, so praktično padle v pozabo. Ampak uradno jih cirkev nikoli ni ukinila, torej in je priporočeno, torej zlasti ta prva molitev nad Angelom Mihajlom, torej to je priporočeno, da se moli vsak dan, ker je od takrat, od leta 1884 do danes ta duhovni boj, torej med nebesi in peklom, med torej cirkvijo kot Božjim mestom in Babilonom, ki je mesto dvoumnosti in zmešnjave, je gotovo naraščal. Torej je naraščal celo 20. stoletje, torej sedaj gre proti svojemu višku. In poleg tega je pomembno tudi to, da je to bilo to videnje ravno 33 let, torej pred tem čudežem v Fatimi, ker Pavel VI, ko je v 50. obletnici Fatime romal v Fatimo, to je bilo leta 13. maja 1967, je napisal apostolsko spodbudo, ki se začenja z besedami, veliko znamenje se je prikazalo na nebu, žena odeta soncem. Torej v tej spodbudi naroča vsem naj obnovijo posvetitev Marinemu brezmadežnemu srcu, za kar je Marija prosila v Fatimi. Ampak meni se zdi preroški naslov te spodbude, ker s tem je Pavel VI tako rekel s prstom pokazal na 12. poglavje Apokalipse in je hotel reči, torej tako mislim jaz, da s Fatimo se je začel čas Apokalipse. To se pravi čas največjega boja med ženo odeto zmajem
in meženo odeto s soncem in ognjeno rdečim zmajem. Ne? Torej, in da tukaj vstopa tudi kot pomembna točka, torej ta posvetitev Marijinemu brezmadežnemu srcu, kar je Marija tudi potem naročila, torej naj bi opravili to posvetitev pape vsemi škofi za preobrnitev Rusije. Poglejte, spet je Rusija tukaj. Tu mi je nekako, se mi postavlja vprašanje, kako to, da je ta papež Leon XIII vedel, da bo, torej po nekem nadnaravnem božjem nadihu, da bo Rusija tista problematična in da treba moliti za Rusijo, ko pa je do, bi rekel, do ruske revolucije, pa do prve svetovne vojne je bilo še kar nekaj let. In je v tistem času bila Rusija, se pravi tudi pred rusko revolucijo, je bila zelo pobožna. Je imela pobožnega cesarja in so ljudje bili verni, no, tako kot pričujejo razni zgodovinski zapisi iz tistega časa. Torej pravoslavni veri, ampak so bili zelo pobožni. In on je ravno dal to molitev za Rusijo pred Fatimo še in pred začetkom prve svetovne vojne, kar je pravzaprav strašljivo in bi rekel, res se lahko samo čudimo. Obenem bi pa povedal tudi svoje misli ob tem, ko ste vi rekel, da je to nekje zadnji boj za to apokaliptično ženo z 12 zvezdami iz knjige Razodetja, da so se pa Marijina prikazovanja in opomini človeštvu in cerkvi ravno v veliko 20. stoletju izredno pomnožila ta videnja. Ne? In ti opomini, vemo, ne vem, koliko je teh opominov bilo, cerkev sicer jih priznava samo par, pet, šest ali sedem, ampak je ta aktivnost na nek način žene, obdane s soncem, se je veliko v tem zadnjem stoletju se je zelo povečala. Da, to je res, kar pravite, ampak to moramo upoštevati globalno perspektivo drugega krščanskega tisočletja, torej taktiko napada vrat podzemlja. Torej ta taktika je divide et impera, torej deli in vladaj. Torej Satan kot glavni nasprotnik cerkve je v drugem tisočletju torej napadel s to taktiko cerkev, torej in imamo razkol leta 1054, ki je, kot sem že omenil, oslabil celotno cerkev. Torej tukaj v ozadju je zaradi tega, ker je upadala torej ta binkošna razsežnost cerkve, v kateri igra torej Marija kot mati cerkve v Svetem Duhu pomembno vlogo. Ker je v drugem krščanskem tisočletju upadala ta marijanska razsežnost v cerkve in ker je Marija mati cerkve v Svetem Duhu, rojeva cerkve, Kristusa v cerkvi, v moči Svetega Duha, torej zato je cerkev vedno bolj slabela v drugem tisočletju. In iz tega je potem išel protestantizem. In potem na vzhodu se je cerkev vedno bolj zdrobila, so nastajale najprej avtokefalne cerkve, potem pa nacionalne cerkve. To, kar vi pravite, da v ruskem narodu torej je bila še velika pobožnost, torej in vira, torej to drži samo deloma, kakor tudi v katoliških deželah, torej je krščanstvo postajalo bolj običaj. Ni pa bilo več krščanstvo življenje v zavezi s Kristusom, torej Sveto Trojico, torej po Mariji in z Marijo in v Mariji. Torej ta zaveza je pešala, torej krščanstvo je postajalo vedno bolj običaj, torej je naraščala sekularizacija, in proti temu je bila potem posvetitev Jezusovemu srcu, kar pomeni obnovitev življenja, torej v zavezi s Kristusovim srcem, ker cerkev je vedno cerkev ljudstvo, ki živi v zavezi s Kristusom pred Sveto Trojico.
Torej, cerkev je življenje, ni samo neki običaj, so tudi običaj, ampak bistvo cerkve je v tem življenju v zavezi, ker cerkev je ljudstvo nove in večne zaveze, ta Sionska gora. In na to Sionsko goro se mora to ljudstvo speljati vsak dan. Ni to nekaj stranskega, da enkrat grem na teden k sveti maši, potem pa živim tako, kakor da bi Boga ne bi bilo. Torej, in to notranje razkristranjenje, torej krščanstvo je bilo te uteku bodi si v katoliških deželah, torej bodi si na vzhodu, zato je to omogočilo tudi, da je potem, torej da je svetovni ateizem, to je bilo že načrtovano že prej, torej kako je povedal neki papež kasneje, da so izbrali že veliko desetletij Rusijo kot deželo, odkoder naj bi se ateizem razširil po vsem svetu. To je bilo načrtovano, ampak večina tega ni vedela, kakor še danes ne ve, ker Babilon torej deluje tako, da njegovi načrti ostanejo skriti. Torej večina ne spozna, ker neizmirno presegajo človeški razum. Samo v moči Svetega Duha je to možno spoznati, torej ima in ti papeži, veliki papeži, so imeli to luč Svetega Duha, da so odpirali ta univerzalna obzorja, torej univerzalna obzorja, globalni pogled na to svetovno obloč človeštva in cerkve. In to je bilo odločilno v tem duhovnem boju, zato ker večina se izgubi zaradi dezorientacije. Torej, če berete to okrožnico o Evropi ali apostolsko spobudo o Evropi leta 2003, ta proces je prišel že tako daleč, da je Janez Pavel II. Rekel, da po drugem vatikanskem koncilu živimo v, torej stagione, to pomeni v letnem času dezorientacije. Ne? Poglejte prav ta izraz, da je nastopil letni čas dezorientacije, ker večina izgublja vero, zato ker se ne znajde več v tem morju, meglenem morju, in potem še dodatna zmešnjava, ki je nastopila z parcialnimi razlagami drugega vatikanskega koncila, ki niti oddaleč ne pride do teh univerzalnih perspektiv, globalnega pogleda na skrivnost cerkve in človeštva, kakor se odvija v sedanji odrečenski zgodovini in geografiji. Mi dva smo odprla čisto nek nov pogled, novo temo, ki se povezuje v ta univerzalni pogled, ki ga vsi več ali manj potrebujemo, veliko to univerzalno, če uporabljam ta vaš izraz večkrat ponovljen, univerzalno perspektivo, ki jo imamo, neki cilj, neko orientacijo. In recimo, nujno je, naj mi pač nekateri to oprostijo, da potem gledamo ateizem v luči cerkve, pa v luči Božjega razodetja, in tudi komunizem v tem boju med dobrim in zlim, kjer je žal v tem smislu ateizem in komunizem kot takšen, ne toliko socialni komunizem, recimo kot teorija, ampak vsekakor tisti, ki hoče brez Boga ustvariti neko srečno družbo, neka vrsta laž ali zavajanje hudobnega duha. In če samo pomislim v tem svetovnem duhovnem boju, če bi res bilo to, da Boga ni, potem je vse skupaj materija, potem si ti materija, jasna materija, otroci so materija ali solata ali ne vem, neko gibajoče se meso, vse smo nastali slučajno, ni prave morale, ni pravega smisla in potem samo še smo lahko zveri in živine, lahko smo na nek način živali ali še niže kot živali živimo brez smisla, brez orientacije in točno dobima potem podobo, kam nas vodi na vse zadnje ateizem, v uničenje in v
v, bi lahko rekli, v svet zveri. Tako da, nujno je, da, da potrebujemo neko tako široko, široki pogled in orientacijo, kot ste vi sedaj tukaj razložil, tudi skozi zgodovino cerkve, razlage cerkve in pa tem res začudojočem videnju Leona 13. V teh molitvah za Rusijo. Gospod profesor, mi da bomo morali nekje tukaj počasi zaključevati. Vi imate še verjetno kakšno misel, ki bi jo radi povedal in nekako zaokrožil to, ta naš, današnje razlago. Ampak čas imamo pa tudi omejen. Gospod profesor, kaj bi vi še dodal? Torej, dodal bi še četrto, najbolj pomembno krožnico Leona 13. iz leta 1890, ki ima naslov Krščanska modrost. Pravi, velikanska zla so nastala, torej bodi si v cerkvi, bodi si v človeški družbi, zaradi tega, ker je bila ali zanemarjena ali pozabljena krščanska modrost, ki je modrost Evangelija, ki je Božja modrost. Torej tukaj, tukaj imamo prvi dar Svetega Duha, ki je Božja modrost. Torej ta modrost je deležnost pri modrosti Kristusa. Kristus je Božja modrost, vseobsegajoča in vse presegajoča modrost. Torej ta vse obsegajoča in vse presegajoča modrost je bila zatemnjena z razvojem znanosti, ker v novem veku se je vedno bolj poudarjala znanost in Leon 13. je rekel, da zaradi znanosti in še posebej zaradi naravoslovja se ljudje počutijo bogovi. Ne potrebujejo več evangelija, ne potrebujejo več odrešenika, ne potrebujejo več Kristusa, ne potrebujejo več zakramento. Zato je treba obnoviti to, to vse obsegajočo in vse presegajočo evangelsko modrost. Torej, za tem smislu je potem tej smeri je šel Janez 23., ki je hotel drugi vatikanski koncil kot evangelski aggiornamento, to se pravi kot podanašnjenje evangelija, kot podanašnjenje evangelske modrosti. Torej, vemo, da bo tej evangelski modrosti po modrosti Svetega pisma je človek ustvarjen po Božji podobi in sličnosti, torej in presega to vidno vesolje. Sedaj je pa moderna astronomija odkrila, da ta planet Zemlje, na katerem živimo, je samo neznaten prašek v torej množici, v milijardah galaksij. In človek je samo atom na tem prašku. Torej tako, da je ta redukcija človeka, torej ta izguba človeka, kot Božje podobe skrčila človeka na atom, na tem neznatnem prašku. Medtem, ko krščansko pomojevanje, kako tudi Jezus pravi v Evangeliju, kaj pomaga človeku, če si vesolje pridobi, svojo dušo pa pogubi. Ker človek, ravno kot Božja podoba, zlasti torej duhovna duša, ki je odprta v neskončnost, ker je ustvarjena po podobi neskončnega Boga, torej neizmirno presega materijo in živalski svet. Zato tako imenovani napredek novega veka, torej je bil velikansko duhovno nazadovanje, torej za izgubo Boga je, to izguba Boga je pomenila tudi izgubo človeka. Človek je bil skrčen samo na najvišje razvito žival, ali če vzamemo astronomsko perspektivo, je bil skrčen samo na neznaten atom na tem prašku v vesolju. In kakšen pomen ima še njegovo življenje, če je samo neznaten prašek v vesolju, neznaten atom na tem prašku za kratek čas, torej na tem majhnem planetu. Spomnim se ravno o tem, kar ste vi govoril, da imamo ta tehnološki napredek, kar je sigurno potreben in zanimiv, človeku tudi pomaga živeti, vendar se človek ne bi smel povzdigovati in postati ohol. In vemo, da
je tu nekako gradnja, na primer, Eiffelovega stolpa v Parizu v tem času, ki je kot neki dosežek tehnologije. Potem imamo Titanik, to veliko ladjo, na katero so nekako zapisali celo, imelo geslo, da Bog več ni potreben, torej Bog je pozabljena stvar, pa se je ravno potopil. In pa bi rekel to, ta ideja, da je človek samo neka znanost nas bo rešila in vidimo pa, da prava znanost pravzaprav potem še vedno odpira določena nova vprašanja in še vedno je odprto vprašanje stvarnika, Boga, začetka. Naprimer, to v Darwinovi teoriji iščejo 3 milijone let že, 3 milijone let je izgubljenih in nimajo tega vmesnega člena Darwinove verige, ki bi nas potem naj nekako povezal, da smo samo neke razvijajoče se živali in v tem, bi rekel, nas tudi na nek način uničil. Imamo še poleg te zadnje, četrte okrožnice, ali pete, ki ste omenil, o Božji modrosti, Hagia Sophia. Imamo še kakšno pomembno okrožnico? Torej imamo deveto okrožnico svetem rožnem vencu. Torej zanimivo je, da je ta papež videl, da rožni venec je mogočno orožje v boju zoper proti evangelizacijo. Torej na eni strani imamo pohod sistematične proti evangelizacije, torej na drugi strani pa je ta papež udaril vrnitev k evangeliju s pomočjo rožnega venca. Torej, kar so tudi potem naslednji papeži, torej poudarili, da rožni venec je sinteza ali povzetek evangelija, ali kakor je rekel Pavel VI, da rožni venec je Marijina televizija, duhovna televizija, da gledamo Jezusovo življenje in večne skrivnosti odrešenja z Marijinimi očmi, ki so najgloblje, torej prodrle v Kristusovo skrivnost. Torej, zato je on poudaril molitev rožnega venca in da ravno z molitvijo rožnega venca je cerkev, torej v srednjem veku, premagala to krivovirstvo Katarov ali Albiženov, ki je zagovarjalo torej zmotni nauk, da obstaja ta dve počeli, to se pravi, obstaja dobro počelo in hudobno počelo, obstaja dobri Bog in hudobni Bog, ki se bojuje ta med seboj. Torej, ta nauk se imenuje dualizem in ga je obsodil Lateranski koncil, ker je zmota, ker obstaja samo eno počelo, to se pravi stvarni, ki je neskončni in večni Bog. Torej, ta nauk o dveh počelih se je spet pojavil v sektah v novem veku. Torej, in tukaj je Leon XIII. Poudaril, da z molitvijo rožnega venca v tej duhovni bitki bomo zmagali podobno, kakor so čudežno zmagali kristjani z molitvijo rožnega venca v bitki pri Lepantu, torej, ker je bil čudežen poraz tega turškega brodovja, ki je grozilo, torej, da bo zavzelo Italijo in sploh zahodni svet. In potem spet z molitvijo rožnega venca je bila čudežna zmaga pri Dunaju, kjer je krščanska vojska, ki je štela 60.000 vojakov, premagala torej, to muslimansko vojsko, ki je bila na tem, da zauzame Dunaj in gre v Italijo, torej premagala muslimansko vojsko, ki je štela 260.000 vojakov. To je bil čudež, čudežna zmaga, ki so jo tudi sami turški vojaki priznali. Zanimivo sem bral, da ravno ta turška vojska, ki se umikala torej z Dunaja, je šla pri Mariboru, torej čez Dravo so zgradili pontonski most in 3 dneve so ti turški vojaki hodili čez ta pontonski most čez Dravo v Maribor. Kar se tiče Dunaja, sem bil presenečen, da je pred 100 leti bilo tudi eno obleganje Dunaja, se pravi, so bili dvakrat pred Dunajem in takrat je bilo tudi vse že zgubljeno, so začeli moliti rožni venec.
In je že oktobra zapadel takšen sneg, da so morali prekiniti oblegane Dunaja in so se praktično šele čez 100 let potem zopet vrnili na to še enkrat pred Dunaj, ker so zopet morali rožnje veneti, zopet bili čudežno rešeni. Kar se tiče Avstrijcev, so bili rešeni tudi po drugi svetovni vojni, ko so bili zasedeni pod rusko oblastjo in so škofje zaukazali v Avstriji, torej, ki je neke vrste trdnjava katolicizma, lahko rečemo v Evropi bila, so ukazali moliti rožni venec in edina država, ki se je izvila iz, bi rekel, prijema ateistične Sovjetske zveze po okupaciji, je bila potem Avstrija. Čudežno je pripadla zahodnemu svetu. Za Maribor je pa to značilno, da so dejansko Turki bili tukaj in so hoteli Maribor napasti, ampak so se uspešno branili Mariborčani, takratni. So se branili, bilo jih je, ne vem, 200 samo. 200 ali nekaj takega je bilo vojakov, ki so branili na okopih Maribor uspešno. Ena, dva, tri dni, ti Turki so prosili, ta, ki je vozil 200 tisoč ljudi, vojsko ni mogel zazeti Maribora v teh manjših napadih in je potem prosil Mariborčane, če bi lahko šli preko mosti, ki so bili že tukaj. Ampak mu oni niso dovolili. Je potem bil prisiljen zgraditi pač na hitro en most in so potem preko Pontonskega mosta šli preko. Tako je ta zanimiva zgodovina in tudi različne zgodbe, kako je nek oblečen v Turka, so takrat Mariborčani nekoga poslali gor, ker so videli, da nimajo okoli, da nimajo okoli mesta, nimajo tega jarka napolnjenega z vodo in on je potem šel gor in to vodo spustil v mesto. Torej, Bog nas varuje, če molimo. To je nekako najna zaključna misel, gospod dr. Pojavnik, ob današnjem, lahko rečem, zelo, zelo zanimivi Bog je razlagi cerkve, duhovnega dogajanja na svetu, bi rekel, res univerzalni pogled, ki ga dobimo v tem, ko se z vami skupaj poglabljam v te skrivnosti cerkve. Jaz bi se vam rad za danes zahvalil. Čez en teden se zopet vidimo in vabimo tudi naše gledalce, da se nam pridružijo. Torej, hvala tudi vam in vsem gledalcem in Božji blagoslov. Spoštovani in dragi v Gospodu, to je bil dr. Pojavnik, z nadvse zanimivo razlago skrivnosti cerkve, smisla našega življenja, osebnega v Kristusu in Bogu smo hvaležni za današnji večer oziroma današnjo oddajo, ki smo jo lahko spremljali. Naj nas vse spremlja Božji blagoslov in priprošnja naše matere Marije. Lep pozdrav!